Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli v večernih novicah na Novi 24 TV. Danes dopoldne je v Murski Soboti na predvečer dneva združitve prekmurskih Slovencev z matičnim narodom potekala osrednja regijska slovesnost, ki sta jo pripravila prekmursko društvo General Majster in Soboška mestna občina. Govorca sta bila župan Damjan Anžel ter predsednik prekmurskega društva General Majster Murska Sobota Marjan Farič. V kulturnem programu pa so nastopili učenci osnovne šole Fokovci pod vodstvom mentorice Suzane Pankar ter prekmurska glasbenica Julija Fajhtinger, ki je premierno predstavila v glasbeno pesem majstrovih poezij. V Murski Soboti je potekala regijska slovesnost pred dnevom združitve prekmurskih Slovencev z matičnim narodom, ki jo je pripravilo prekmursko društvo General Majster v sodelovanju z mestno občino in koordinacijo domoljubnih in veteranskih organizacij Pomurja. Združitev je bila zlasti posledica spoznanja, da tot prebivajo Slovenci in da je združitev teh v celoto zgodovinsko pravična in utemeljena. Pri tem se je prav glede utemeljenosti potrebno ozreti v nepretrgan in celovit lok slovenske in prekmurske zgodovine, v njene prelomne trenutke vse od časa reformacije, torej v Trubarjev čas, ko smo Slovenci dobili svoj knjižni jezik, ko smo začeli graditi skupno narodno zavest, v čas 18. stoletja, v čas prekmurskega pastorja Štefana Kuzmiča, utemeljitelja prekmurske knjižne norme, skozi katero se je ohranila slovenska nacionalna substanca v Prekmurju. V prelomnem času po prvi svetovni vojni je general Rudolf Majster na lastno pest svojimi borci zavaroval severne nacionalne meje. Letošnje leto je ob 150-letnici rojstva in 90-letnici njegove smrti vlada Republike Slovenije razglasila za Majstrovo leto. Majster pri svojih domoljubnih dejanjih ni ostal sam. Svoje napore je združil s prizadevanjem pomurskih domoljubov, katoliških duhovnikov, ki so kot narodni buditelji po prvi svetovni vojni bistveno prispevali k ohranjanju in krepitvi slovenske nacionalne zavesti na ozemlju Prekmurja. Zato je združitev zasluga zlasti naših domačih ljudi, razumnikov z obeh bregov Mure iz Prlekije in iz Prekmurja, poleg doktorja Matije Slaviča, še doktorja Frana Kovačiča, Ivana Jeriča, Jožefa Godine, vsi ti so bili majstrovi sodelavci, Jožefa Klekla starejšega, Franca Ivanocija in številnih ostalih. In kakšni dediči prekmurskih domoljubov smo danes mi? Kako vrednotimo njihova dejanja? Danes se lahko s ponosom ozremo nazaj in rečemo, da nam je uspelo. Ohranili smo svojo identiteto, svoj jezik in običaje. Še vedno bije prekmursko srce, ki v sebi nosi zgodovino, tradicijo in neomajno željo po napredku. Z Mursko Soboto, njenim regijskim središčem, je Prekmurje prodorna razvojna regija z velikim potencialom in ambicijami, ki nas vodijo naprej. V preteklosti so se Prekmurci soočali s številnimi izzivi, a so jih premagali z ustrajnostjo, delavnostjo in inovativnostjo. Danes se po županovih besedah ponašajo z znanjem, močjo in vizijo. Danes lahko z gotovostjo rečemo, da je Prekmurje regija priložnosti, kjer se prepletajo tradicija in sodobnost, kjer spoštujemo preteklost in pogumno zremo prihodnost. Vsem Prekmurkam in Prekmurcem želim lep praznik in naj nas ta dan še dodatno poveže v duhu ponosa, pripadnosti in ljubezni do naše prelepe prekmurske zemlje. Živelo Prekmurje, živeli Prekmurci in iskrene čestitke o prazniku. V kulturnem programu so nastopili učenci osnovne šole Fokovci pod vodstvom mentorice Suzane Panker ter prekmurska glasbenica Julija Fajhtinger, ki je premierno predstavila v glasbeno pesem majstrovih poezij. Poročali smo že, da so v Sindikatu policistov Slovenije tako notranje ministrstvo kot tudi generalno policijsko upravo pozvali, naj zaradi povečanega števila prekrškov in kaznivih dejanj pripadnikov manjšin na nekaterih območjih v državi zavarujajo policiste. Oglasili so se tudi v Policijskem sindikatu Slovenije ter pozvali premijeja Roberta Goloba naj ukrepa. V dopisu Golobu so se vprašali, ali ima premijer namen zakonito ovrednotiti delo policistov ter ob tem spoštovati ustavne odločbe in pravico do poštenih pogajanj in pogojev dela. Po njihovem mnenju je vlada v pogajanjih za odpravo plačnih nesorazmerij jasno pokazala, da dela policistov ne ceni, saj je bilo v predlogu prenove plačnega sistema delo večine uradnikov in javnih uslužbencev ovrednoteno višje kot delo policistov,
in zaposlenih v podpornih službah policije in notranjega ministrstva. Zaradi izbruha nove različice opičjih koz v Afriki je Svetovna zdravstvena organizacija v sredo razglasila javno zdravstveno krizo globalnih razsežnosti, kar je tudi najvišja stopnja opozorila. Včeraj pa so prvi primer okužbe z novo različico klad 1 zunaj Afrike potrdili tudi na Švedskem ter v Pakistanu. Infektologinja Mateja Logar je povedala, da imamo v Sloveniji protokole za primere okužb že iz leta 2022, ko so v Evropi zadnjič zabeležili povečano število tovrstnih okužb. Pojasnila je še, da obstajata dva podtipa okužb. Zahodnoafriški tip, kjer je smrtnost okuženih do 1%, in centralnoafriški tip, kjer je potek bolezni teži, umrljivost pa okoli 10%. Potek bolezni je sicer podoben kot pri noricah, vendar z razliko, da se vsi izpuščaji pojavijo hkrati, oseba pa je kužna, dokler ji ne odpadejo vse kraste. Po dolgih desetletjih so prebivalci Železnikov vendarle dočakali obvoznico, ki je pomembna tudi za poplavno varnost kraja. Promet je po novi cesti stekel danes, uradno odprtje pa bo sledilo po pridobitvi uporabnega dovoljenja, tako da je bila cesta predana le v začasno uporabo. V Železnikih je bil Arjen Sajovic. Kljub temu, da je bila trasa za obvoznico mimo Železnikov zakoličena že davnega leta 1968, so se krajani po desetletjih čakanja končno lahko po njej tudi zapeljali. Danes je zgodovinski dan za občino Železniki, sprostil se bo promet po novi obvozni cesti. Krajani in občani smo na ta dogodek čakali dobrih 70 leti. Že leta 64 se je odstranila klančina pri plavžu, 68. leta pa je bila trasa te obvozne ceste tudi prvič zakoličena. Leta 2007 je vlada sprejela sklep o začetku priprave državnega prostorskega načrta, zato cesto oziroma obvoznico mimo starega dela Železnikov, tako da skoraj 20 let je trajalo, da smo prišli do te cestne pridobitve. Se pravi, dolgo se je čakalo, a kdor čaka, dočaka, če tudi cesta še nima dejanskega uporabnega dovoljenja, temveč zgolj začasnega. Ampak prav se nam je zdelo, zato ker gre res za veliko pridobitev, da to naredimo tako. Ko pa bo uporabno dovoljenje pridobljeno, bo pa cesta seveda tudi uradno predana v promet oziroma odprta. Večjih zapletov pri pridobivanju tega dovoljenja ne vidimo. A zadovoljstvo so svojim obiskom izrazili številni občani, ki so prišli na odprtje nove ceste. A kljub temu, da je cesta dokončana, delo še ni končano, kot opozarjajo stanujoči ob cesti. Dejansko projekt je bil narejen leta 2019, takrat je bilo tudi pripravljena projektna dokumentacija, ki pa ne predvideva protihrupne ograje na tem odseku. Zdaj, zato, da smo ta projekt speljali do konca, da imamo dejansko vozno cesto zgrajeno, si nismo upali jeti v spremembo tega gradbenega dovoljenja. Bomo pa v nadaljevanju, smo že v pogovorih z direkcijo, ko se ta projekt zaključi, ko dobi uporabno dovoljenje, tudi direkcija se strinja, da bodo šli naproti in da bomo pripravili nov projekt, ki bo pa to težavo pač rešil. Dogodka se je udeležil tudi lokalni državnozborski poslanec opozicijske SDS Žan Mahnič, ki je pohvalil delo resornega ministrstva ter ministrice. Sem politik, ki kadar je treba dati pohvalo, pohvalim in kadar je treba dati kritiko, tudi seveda pokritiziram. In kar se tiče sploh te popoplavne sanacije, čeprav to je že druga zgodba, to je v bistvu sanacija po poplavah iz leta 2007, takrat je tudi projekt bil sprejet in je žalostno, da je toliko časa trajalo, ampak takšni so pač postopki v naši državi, ne glede na vlado, žal, to bo potrebno spremeniti in izboljšati, pa vendar le lahko rečem, da kar se tiče občin Železniki, Gorenja vas, Poljane in Žiri, da smo zadovoljni z delom ministrice za infrastrukturo Alenke Bratušek. Dodal je še, da je ministrica prisluhnila željam lokalne skupnosti in zagotovila potrebna sredstva za izvedbo tega projekta. Vrednost investicije je dobre 4 milijone, 4 milijone 100, od tega 3 milijone 600 denar države, direkcije, nekaj manj kot 500 tisoč pa denar občine. Projekta, ki se je kot večkrat poudarjeno desetletja prekladal po pisarniških mizah birokratov. Me pa veseli, da ko pa je šlo za samo gradno, pa je gradna izredno hitro steklo, hitro potekala in tudi kvalitetno in res. To bo razbremenitev za center Železnikov. Najbolj pomembno pa je tisto, kar je vsem nam skupen cilj, to pa je varnost vseh deležencev v prometu. Kot je to lokalni običaj, je bila cesta deležna še blagoslova, sprošnja, da se zaščiti vse deležence v prometu, ki ne bodo več obremenjevali ozkega vozišča skozi stari del Železnikov.
Tudi letos se Slovenska Karitas osredotoča na pomoč socialno ogroženim skupinam s široko paleto letovanj in taborov. Ti programi omogočajo otrokom, mladostnikom in družinam ter starejšim, da ne samo uživajo družbi drugih, temveč tudi okrepijo svoje zdravje, izboljšajo kondicijo, razvijajo nove socialne veščine ter naberejo moči za vse izzive, ki jih prinaša vsakdanje življenje. Aleksandra Juk. Slovenska Karitas tudi letos pomaga socialno ogroženim skupinam z organizacijo letovanj in taborov. Trenutno potekajo počitnice biserov za otroke iz socialno ogroženih družin. Trenutno poteka četrti teden, še drug teden imamo en teden pred nami. V petih tednih se nekako zamenja okrog 200 otrok, spremlja jih pa okrog 100 mladih prostovoljcev, animatorjev in oni jim pač naredijo en tak poseben program. Tako da na vsakega otroka, na vsakega animatorja pride ta dva otroka. Otroci, ki se udeležujejo programov Karitas, prihajajo iz različnih okolij in se soočajo z mnogimi izzivi, kot so tragične izgube, nasilje, alkoholizem v družini, ločitve, bolezni in psihične težave staršev. Karitas jih spremlja skozi vse leto z različnimi programi. In to je res ena taka posebno doživetje, ker ga oblikujejo mladi prostovoljci. Ni lahko včasih dobiti mlade prostovoljce, ampak 100 mladih obrn, da naredijo doživetje za 200 otrok, je res nekaj posebenega. Portorožu Karitas organizira tudi letovanja za družine. 161 socialno ogroženih staršev in 160 otrok iz vse Slovenije ima možnost preživeti kakovosten čas skupaj v sončni hiši v Portorožu ali v vasici Soča na Bovškem. Omogočamo jim oddih, omogočamo jim neko druženje s podobnimi stiskami, strokovno vodeno, ves čas so prisotni tudi naši strokovni delavci škofijskih Karitas in nekako v tem tednu se učijo sobivati, učijo v bistvu nekako preživeti čas z otroci, otroci starši, ker veliko krat se ravno v teh družinah zgodi, da ni časa za otroke, ker je treba iskati, ne vem, možnosti za preživetje, za pridobivanje materialnih sredstev in to. Posebna letovanja, ki jih izvajajo v spomladanskem in jesenskem času, pa so namenjena starejšim. Več kot 180 socialno ogroženih starejših bo imelo letos možnost uživanja v teh programih. Tudi tem omogočamo, ker drugače recimo ne grejo na kakšne oddihe ali pa na kakšne toplice, ampak so to v bistvu predvsem tisti starejši, ki se kaj tazga ne morejo privoščiti in pridejo pa za en teden v Portorož. Julija so pripravili 2 tedna letovanj za otroke pod geslom Kuhajmo skupaj na Rakitni, kjer spoznavajo naravo in se učijo kuhati. Poseben poudarek namenjajo otrokom s posebnimi potrebami. V Soči tradicionalno letujejo tudi osebe z motnjami v duševnem in telesnem razvoju. Finančno letovanja omogoča Fundacija za sofinanciranje invalidskih in humanitarnih organizacij FIHO, kamor Karitas prijavi svoje programe. Velik del sredstev pa pomaga zagotoviti tudi ustanova Radio 1. Spremenljivo vremensko dogajanje z udari strel ter primerni pogoji za razvoj požarov v naravi predstavljajo po navedbah Uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje veliko nevarno za razvoj požarov, tako na območjih z razglašeno veliko požarno ogroženostjo kot tudi drugod. Letala so v sredo zvečer in včeraj zjutraj gasila na območju Kočevske reke, v popoldanskem času pa na novo odkritem požaru v okolici Krimske jame, oba pa sta bila uspešno zaustavljena. Zato sta potrebna previdnost in preventivni ukrepi, v primeru požara pa tudi klic na številko 112. V več angleških mestih so ta mesec potekali protesti, ki jim je botroval napad z nožem v obmorskem mestu Southport na severozahodu Anglije, v katerem so bile ubite 3 deklice. Ogorčenje v Veliki Britaniji narašča. Zato je odveč zgražanje nad tem, da skrajna desnica organizira izgrede. Zelo verjetno so med protestniki tudi skrajneži, ki skušajo proteste usmeriti v nasilne vode, to drži. Vendar pa to ni vse. Prišlo je tudi do spopadov s policije. V Londonu so aretirali več kot 100 ljudi. Napadalcu iz Southporta bodo med tem danes sodili v Liverpoolu. V Veliki Britaniji so v začetku meseca potekali množični protesti Britancev, povod zanje pa je bil napad z nožem v Southportu, v katerem so bile umorjene 3 deklice. Posnetki, ki so kmalu napolnili družbena omrežja, pa so pokazali tudi poved 100 muslimanskih priseljencev, ki so se zbrali, da obračunajo s protestniki. Zato nekateri že ocenjujajo, da v Veliki Britaniji poteka neke vrste državljanska vojna. Zgodovinar
ki Ernst Nolte, ki ga ima zelo rada oziroma pripada pravzaprav tej evropski kulturni desnici, ki je skoraj celo življenje zaradi enega spora, ki je nastal pač, mislim, da v 70-ih letih v Nemčiji z levičarskimi zgodovinopisci in tako naprej preživel skoraj življenje v Neaplju, je celo drugo svetovno vojno opredelil kot eno velikansko evropsko državljansko vojno. Ne. Jaz mislim, da če bo prišlo do tretje svetovne vojne, zdaj mi smo na pragu tega, da bo pač imela obliko ene velike državljanske vojne na Zahodu in to je tisto, kar se dogaja v Veliki Britaniji ta hip. Loker nadaljuje, da gre za spopad med dvema konceptoma, ki tvorita zahodno civilizacijo med težnjo po sekularizaciji in težnjo po ohranjanju tradicionalnega. Temu so pripomogle tudi migracije, ilegalne migracije, predvsem seveda tudi islamska struja, ki je pač v Veliki Britaniji, pa ne vem tudi recimo, kaj sem v Franciji, zelo močna. Vendar jaz mislim, da osnovni problem ne, ni toliko v tem, kaj pač kaj počnejo ti migranti in tako naprej, ampak osnovni problem smo pravzaprav mi. Skratka, Evropa je izgubila, da gre v bistvu za vprašanje identitete. Mi smo tisti, ki smo izgubili svojo identiteto. Britanski politiki so po večini obsodili protestnike, napadalca dolgo niso želeli razkriti, mediji, med njimi tudi slovenski, so o dogodku poročali pristransko. V bistvu napadalca sploh niso obsodili zaradi tega, ker eni razlog, zaradi katerega je prišlo do protestov, ravno to, da niso hoteli razkriti identitete napadalca. Ne? To so nekako prikrivali, ker je bilo strah, da bo prišlo do tega, kar je prišlo. Drugo pač izhaja iz tega, da seveda se obsoja predvsem ne vem, neko blazno nasilje skrajne desnice. Ne vem, pred nekaj dnevi, mislim, da pred dvema dnevoma je ena tolpa, ena sodrga enih takih islamskih bojevnikov, ali ne vem kaj, popolnoma razdejala neko cirkev v bližini Londona. Zdaj, glede tega, kar se dogaja v Sloveniji, kaj rečem, no, mislim, gledajte, se veste, kakšen je pač sistem, ki ga imamo, kdo je v vladi in je samo umevno, da od ljudi, kakšen je Robert Golob, kakšna je predsednica Slovenske republike, kakšen je ministra za kulturo, ne morete pričakovati nič drugega, kot da se bo postavila na stran pač teh, ki si želijo čim večjih migracij in tako naprej. Ampak, ključno vlogo, meni Lokar, je odigrala skupina EPP v Evropski uniji, ki je omogočila, da je do teh nekontroliranih migracij prišlo. In zdaj, glede na to, na zadnje poteze, da je pač ta skupina oziroma njena predsednica izključila vse, ni upoštevala pravzaprav rezultatov na evropskih volitvah, je vse Evropski komisiji izključila skoraj vse predstavnike desnice, ki je zmagala po posameznih državah, seveda pomeni, da se bo ta politika nadaljevala in da bo vedno huže. To je pač natempirana bomba in vsekaj prej bo to eksplodiralo zaradi tega, ker ne more drugače. Problem je tudi v tem, da ta emigracija, kadar govorimo o islamski emigraciji, ne, gre seveda za to, čemu Angleži pravijo izrazito sovražno nastrojena emigracija. To so pač ljudje, ki prihajajo v Evropo in sovražijo Zahod, sovražijo zahodno civilizacijo, sovražijo zahodno kulturo in imajo celo neke strateške načrte, da bi to nekako prevzeli oblast oziroma to nekako izkoristili, tako kot so delali, kaj se ima Arabci v vseh teh državah, deželah, ki so jih osvojili pač v srednjem veku. Žrtve napada so bili otroci stari od 6 do 11 let, ki so se v Southportu udeležili počitniške tematske delavnice joge in plesa, posvečene glasbi Taylor Swift. V obmorskem mestu na severozahodu Anglije so več dni žalovali, zaprte so bile številne trgovine in gostilne. Na kraju, kjer se je zgodil napad, so številni položili sveče in cvetje. Območje visokega zračnega tlaka nad srednjo in vzhodno Evropo bo jutri slabelo, hladna fronta pa se bo preko zahodne Evrope počasi pomikala proti Alpam. Z jugozahodnikom bo k nam dotekal še vedno dokaj topel in postopno bolj vlažen zrak. Več o vremenu pa po oglasih, takrat pa ne zamudite niti prispevka o londonskih vranih, od katerih je odvisna, verjeli ali ne, usoda britanske monarhije. Jutri bo večinoma sončno, popoldne in zvečer bo nastalo nekaj neviht, ponekod bo zapihal jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 15 do 22, najviše dnevne od 29 do 35 stopinj Celzija. V nedeljo zjutraj bo še sončno, čez dan bo več spremenljive oblačnosti. Popoldne se bodo od zahoda začele pojavljati krajevne plohe in nevihte, ki se bodo nadaljevale v noč. V ponedeljek bo večinoma oblačno in deževno, sprva bodo tudi nevihte. Zapihal bo jugovzhodnik, na Primorskem burja. Vročina bo popustila.
Dobrodošli spet nazaj v novicah. Končujemo z novico, da britanska monarhija ni odvisna le od kralja ali kraljice. Njena usoda je v rokah ali bolje rečeno v krempljih tavorskih vranov. Vrani med ljudmi niso ravno najbolj priljubljena živalska vrsta, njihov vides je odbijajoč, so ogromni in predvsem glasni. Njihova življenjska doba znaša od 10 do 15 let v naravi ali okoli 20 let, če živijo v ujetništvu. In v londonskem Tavru jih čaka kraljevsko ujetništvo. Skoraj tisočletje stara utrdba sredi glavnega mesta Velike Britanije je nekoč bila ječa, danes pa muzej, ki hrani tudi krono, ki so jo preteklo leto med kronansko ceremonijo položili na glavo novega monarha Karla III. Vrani v londonskem Tavru po stari legendi varujajo britanskega kralja, ta pa v zameno skrbi za njih. Veliki, črni in glasni, to so besede, s katerimi večina obiskovalcev Londona opisuje krokarje v utrdbi Tower. Po legendi iz 17. stoletja naj bi se starodavna trdnjava zrušila, če bi njena obzidja zapustili omenjeni krokarji. Zanje skrbi kraljeva straža, ki straži tudi kronske dragulje, shranjene v Tauru, pred pol leta pa so na položaj imenovali nekdanjega marinca kraljeve vojske. Krokarje imam rad, rad skrbim za njih. Vse v zvezi z njimi me zanima, kakor tudi dejstvo, da delajo. Nekateri pravijo, da so oni pravi beef eateri in čeprav jedo vse, imajo najrajše meso. Tukaj služijo njegovemu veličanstvu ravno tako, kot telesni stražari. To je pomembno, sedanji kralj pa se, tako kot se je njegova mati, redno zanima glede vranov. Sedanji kralj je Karl III., ki je pokojno mater kraljico Elizabeto II. Po najdaljši vladavini v zgodovini Združenega kraljestva kar celih 70 let nasledil 8. septembra 2022. A eden od njegovih prednikov na prestolu, Karl II., je v 17. stoletju bil tisti monarh, ki je prvi poskrbel za zaščito tavorskih krokarjev. Če bi vrani zapustili trdnjavo, bi to pomenilo, da jaz in ekipa delava nekaj narobe. Če bi se to res zgodilo, bi bilo konec tudi britanske monarhije. Ne vem, koliko to drži, saj nikoli nisem šel preizkušati legendo v realnosti. V utrdbi mora biti zmeraj najmanj 6 vranov. Skrbnik vranov je relativno nova funkcija v 900 let stari utrdbi, saj je bila upeljana v poznih 60-ih letih prejšnjega stoletja. Michael Chandler je šele 6. skrbnik vranov, svojo dolžnost pa je vzel resno. Oblečen v rdeče-črno uniformo in prepoznaven po okroglem klobuku z ravnimi krajci, je Chandler na čelu štiričlanske ekipe, ki krokarja hrani, za njih skrbi in jih nadzoruje. Krokarji in ljudje so si v mnogih ozirih podobni, so pa tudi individualisti. Njihovi značaji so podobni človeškim, saj nekateri le težko shajajo z drugimi. Spet drugi pa so zelo družabni. Nekateri se držijo zase, drugi pa so bolj nagajivi. Vse to je del moje službe, ker ima prav vsak svoj poseben značaj. Nekateri me ne marajo, z drugimi sem prijatelj. Tako to je. Vrani so zanimiva bitja in izjemno pametni. Nekateri pravijo, da so na ravni 7-letnega otroka in tudi zato so zanimivi. Vrani so podnevi svobodni in se sprehajajo po utrdbah, le zvečer jih zaradi varnosti zaprejo v kletke. Londonski Tower si je za svoje bivališče trenutno izbralo 7 krokarjev, eden več, kot je predpisano. To pa zato, če bi slučajno kakšen od njih zbolel ali poginil. Videti je torej, da tisočletne britanske monarhije še ne bo tako kmalu konec. To so bile večerne novice, drage gledalke, spoštovani gledalci, ostanite še naprej v naši družbi. Nasvidenje.